Okay, preden se odpravimo na pauzo, pa nas čaka še ena filmska zadeva. Predstavlja se bo filmsko društvo Film Factory, tako da bi kar prosil Mojco, če se mi pridruži na odru. Mojca bo prva predstavila par besed oziroma povedala par stvari o sami ekipi, potem pa bomo si pogledali še en vaš filmček, če se ne motim. Aj, tako prav. Okay. Hvala. A veš, se bližiš žvižgi. Velik aplauz za Mojca, hvala. Lep pozdrav tudi z moje strani. Sem Mojca Pernat, prihajam iz filmskega društva Film Factory. Moja vloga v filmskem društvu Film Factory je pač vloga predsednice. Pri projektih pa upravljam vlogo producentke, organizatorice, vodja projektov in avtorice. V bistvu, načeloma mi snemamo druge ljudi, tako da je zdaj malo neprijetna situacija, ko je toliko kamer obrnjenih proti meni. Prihajam iz medijskih komunikacij, tudi jaz sem že drugo leto absolventka. Da predstavim ekipo. Ekipa, ki je skupaj že od vsega začetka, smo jaz, Mitja Mlakar in Miha Šubic. Veliko sta prispevala k društvu tudi Robert Ribič in Mitja Ferjanc. Pred kratkim pa se nam je pridružil tudi Simon Komar. Torej, naši začetki. Naše začetki segajo v leto 2003. V bistvu smo se spoznali na gimnaziji, na tretji gimnaziji v Mariboru. In v bistvu postali prijatelji, pogovarjali smo se, kaj bi radi počeli v življenju in ugotovili, da bi vsi radi počeli nekaj povezano z filmom. To smo dali za nekaj časa na stran, se naprej družili in potem na enem sprehodu v bistvu spontano posneli spust kolega z kolesom po hribu navzdol. Ta kolega pa je v bistvu prevzel nekaj kaskaderskih sposobnosti in padel. In to je bila glavna atrakcija filma. Kasneje smo ga zmontirali, na šoli so ga vredno sprejeli. In to je bila naša motivacija za naprej. Na internetu smo seveda spremljali v bistvu filme in sceno. Tako da smo v bistvu opazili stop motion animacije in se odločili, da eno od takih posnamemo oziroma naredimo tudi sami. Odločili smo se, da bomo naredili to iz Lego kock. Lego kocke pa smo dobili kar pri Mihi doma pod posteljo, ker je on velik navdušenec oziroma izbiratelj Lego kock. V bistvu ta animacija Hitrost ubija, ki je nastala v letu 2005, je bila zelo uspešna, na šoli so jo zelo vredno sprejeli in nas začeli tudi vedno bolj podpirati. Takrat smo, v bistvu ena profesorica se je še posebej zagrela za naše delo in postala naša mentorica, tako da nam je predstavila tudi, da obstajajo filmski festivali in nas tako popeljala na prvi festival mladinskega filma Videomanija. To je bil tudi naš prvi filmski festival, na katerem smo zmagali. In to je v bistvu bila ta prelomnica, zaradi, mislim, ki nas je ves čas držala pri ustvarjanju. Ja. Tako da potem smo nadaljevali na šoli. Za ta film so nam podelili Prešernovo nagrado za film. Bili smo prvi prejemniki te nagrade in kasneje so nas, v bistvu so nam kupili računalnik, imeli smo svojo sobo studijsko, v kateri smo se pač družili in ustvarjali. Velikokrat smo tudi med poukom pobegnili v to sobico z izgovorom, da gremo montirati in pač nikoli ni bilo problema. Tako da to še je bila dodatna zabava za nas. Potem recimo na gimnaziji so nas tudi v bistvu nagradili za vse dosežke in delo z udeležbo na filmski delavnici, ki je potekala 2 tedna. To je bila naša prva filmska delavnica, na kateri smo v bistvu pridobili osnove filmskega jezika, ki smo jih kasneje seveda z veseljem uporabljali. Prav tako smo recimo za šolo delali veliko projektov.
veliko šolskih prireditev smo mogli snemati, tudi filmi so se kazali na vseh prireditvah. In s tem smo v bistvu ne samo pridobili filmske veščine, ampak tudi se naučili timskega dela, organizacije, doslednosti in odgovornosti. Tako da smo po uspešno končani srednji šoli, smo se vsi vpisali na fakultete in to je bila za nas na nek način tudi prelomnica. Saj nismo vedeli, kako bo zdaj to funkcioniralo. Nismo bili več skoraj cel dan na enem mestu skupaj, nismo se več toliko družili med poukom, zato je bila to na nek način za nas preizkušnja, ki smo jo uspešno prebrodili z do takrat resnejšim projektom Šahmat. Prvič smo takrat recimo delali z igralci, imeli vaje z igralci, prvič smo se lotili resnejše organizacije, morali smo, recimo v scenariju so bile pištole, tako da smo morali zrihtati replike in se dogovoriti z policijo, da pač snemamo in da pač ne bi bilo kakega nesporazuma. Policija je seveda potem vseeno prišla pogledati na snemanje, preventivno. Potem v bistvu po tem projektu smo se odločili, da bomo ustanovili društvo. Do takrat smo se pa podpisovali kot filmska ekipa Kamen Pictures. V bistvu ime smo pa dobili tako, da v bistvu v drugem letniku srednje šole smo imeli že vsi internet. Samo kolega Robi še bil, pač ni imel internetnega priključka, zato smo ga klicali Caveman. In na tak način je v bistvu potem nastalo ime Caveman Pictures. Novo leto 2009 pa smo se prestrukturirali v filmsko društvo, Film Factory. To je prineslo v bistvu ljudje veliko resnejše gledajo na nas. Veliko lažje je financirati projekte, prineslo pa je tudi veliko odgovornosti in neljube papirologije. Potem največji naš projekt smo do sedaj, smo posneli leta 2010, to je bil Neskončni vozel, 32-minutni komični triler. V bistvu smo se prvič res profesionalno lotili produkcije filma, organizirali smo audicijo, iskali igralce, imeli vaje z igralci, še posebej motivacijski vikend, na katerem so v bistvu se igralci sprostili, spoznali in je potem snemanje potekalo lažje. Snemanje je potekalo 11 dni in v bistvu kljub res dobri pripravi in organizaciji so nas presenetile neke malenkosti. Prvi dan recimo, takrat smo še snemali na kasete in v bistvu smo kupili menda 3 kasete v eni od trgovin tehničnih in nobena kaseta ni delala, ker so bile razmagnetene. Tako da v bistvu smo morali prestaviti snemanje za en dan. Prav tako smo recimo igralca stlačili v premali hladilnik, smo ga prepričali v to. Drugače pa pri projektu je sodelovalo več kot 50 ljudi, noben od teh ljudi ni bil plačan. Vse smo morali motivirati, sami prepričati, da nam pomagajo, da je to nekaj dobrega. In kasneje boste tudi videli na filmčku, da so bili zadovoljni s tem, da so se odločili sodelovati in da so tudi oni odnesli kar precej iz tega. Film je bil festivalsko kar uspešen drugače. Sedaj pa trenutno delamo na večjih projektih, kasneje v bistvu v društvu smo dobili pobude od naročnikov, da posnamemo tudi kak komercialni projekt in da izvedemo tudi kakšno filmsko delavnico, kulturni dan in seveda smo se začeli tudi s tem ukvarjati in izvajati. In sedaj pač vedno, ko dobimo kakšen izkupiček, to vse vlagamo v društvo in v nadaljne projekte. Tako da v bistvu začetna ideja je bila, da delamo umetniške projekte, avtorske projekte, sedaj pa se ukvarjamo tudi s komercialnimi in z izobraževanjem.
Trenutno zaključujemo produkcijo kratkega filma Missing the Moment, ki smo ga predstavljali tudi v Cannesu, ki ga menijo pred tim. V bistvu v Cannesu smo predstavljali tudi Last Lunch animacijo. Izkušnja je zelo dobra. Spoznali smo veliko filmskih ustvarjalcev, ki so podobni nam, in pa tudi pač drugih ljudi, ki so povezani z filmskim poslom. V juniju pripravljamo dve filmski delavnici in kopico drugih projektov, ki se kar vrstijo in imamo vedno veliko dela. To so naši kontaktni podatki. V bistvu, če vas zanima kaj več, pišemo redno blog, tako da lahko spremljate, kaj se nam dogaja. Če koga zanima igranje v filmu ali kakšno koli drugo sodelovanje, je naveden mail. Sedaj pa si bomo pogledali film, ki prikazuje našo pot. V bistvu, v filmu je prikazan prvi film, potem izsek iz prvega filma, potem nekaj nadaljnih filmov in recimo na koncu tudi ti komercialni projekti in izsek iz neskončnega vozla. Tako da boste imeli predstavo, kako smo se razvijali in v bistvu, kaj smo se naučili. No? Hvala, kaj smo dosegli. Hvala. Tudi eno kokoše jajce, lahko nojevo, to je pač stvar okusa. Jajce dodamo pa zlivo. Vračimo rumenjak in beljake. Ali pa tudi ne. Alo, na krobir pa smo čisto pozvali. Hvala, asistent Charlie. Kaj ta svija? Daj mi rukzak, prosim. Alo škibo, vsak se tu. Ti oboj. Odloži pistola. Pička ti materna, daj mi rukzak. Alo, odloži pistola, sam ti rekao. Alo, strelat, bio ti bom. Alet, pofukani. Daj mi rukzak i bim ti mater. Ne, nas boč, nema spizne tu. Odloži pištolu pa mi daj pofuka na robot. Laura? Kaj je, Štef? Glava se ti je sreća obrnula. Evi, tu je.
stvari meni jasna. Kaj? Ja, uganka. Se vem je. Pa se ti tudi nema. Pa je v bistvu čist simpl. Kak simpl? Uganka je rešitev. Kak je on? Ček. Ne. Se vseeno. Sam, kak je laš? Andy? Ja? Aloha. Novi slovenski film, da vidimo zdaj to, res me zanima. Pokovka, pokovka, pokovka. Bukokice? Pokovka. Pa ne najbolj, ne luštajo se mi. Ok, prav pa ne. Paradižnik, svež paradižnik. Kao paradižnik, to bi? To bi? Pa ne, nič ne bi. Kaj pa če v film za kurac? Daj, te pa daj mi enih pet paradajzov. Izvolite. Te pa bi še jaz imel, prosim, 10 jajc. Hvala. Hvala. Akcija! Mislim, snemanje filma je bila ena zelo super izkušnja. Fajn je bilo, ful smo se fajn imeli, dosti smo se smejali. Tako smo se zaštekali. Nič se nem pomiro, pizda! En lep večerni pozdrav iz kina Udarnik, kjer že odštevamo sekunde do dolgo pričakovane premiere kratkega slovenskega filma Neskončni vozel. Ja, zdaj je adrenalin kar na visokem nivoju, glede na to, koliko ljudi je bilo pred dvorano, ko so nas pač pripravljali celo z limuzino, so nas malo presenetili, tako da občutki so super. No? Sem zelo užival ob snemanju filma. Jaz mislim, da je to ena zelo vredna stvar in da na koncu tudi če v bistvu ne dobiš nobenega denarnega poplačila, si vseen bogatejši, ne? Pač za nove izkušnje in znanje in prijateljstva in se vsekakor splača. Upam, da vam je film bil všeč, mora vam je biti všeč. Kakšen pa je bil odziv gledalcev na Festivalu slovenskega filma? Ja, nam se je zdel fajni odziv, ne? Pač gledam na druge filme, se pač pri našem filmu kar nekaj gledalcev smejalo, pač ko smo gledali po dvorani, smo videli, da so padli film, no. Mislim, rad bi še povedal, da sem zelo vesel, da ste mi namenili to vlogo.